U gradu Micka je služila pri gospodi svoje dni, ko mladost je odslužila kri, zalila ji je oči. Ko se v bajto je umaknila polna trpkega sramu, novo je ime dobila krvava Micka iz gradu. Ker jim damo je služila polnih 40 let, ji gospa je poklonila par gospodovih štiflet. Še naprej je na graščino za potokom mimo mlina Micka vsak dan šla na dnino, da obleve njive sina. Prebrilikami žuli je na zemljo pokleknila, v čevlih ni bila nikoli, rosne v ruto je zavila. Kakor črv po ozari se v pripeki je plazila, dokler ni v meglah sopari se v razorih njiv zgubila. Skozi stranska grajska vrata je do hištrne stopila, de prinesla ne bi blata, čevle je v rokah nosila. Le so pri skledi in so zadnji amen rekle, Micke ni bilo v njih sredi, preveč so oči opekle. Hlapci, dekle in pastiri so se v hlev porazgubili, le za Micko pri večerju skledi nekaj so pustili. Par kračlico je zajela, nikdar ni se poslovila, ko je zemljo noč objela, je skosadovnjak zavila. Repo je plevel prerasel, zakaj Micke ni več plet. Ko se hlapec je oglasil, našel je le par štiflet. Včeraj so jo pokopali kar na tihem kraj zidu. Sredi izbe pa so stali čevli Micke iz gradu.